Pozdrav, čeprav jesenski in deževan. To je dobro, ker pomeni, da vam misli ne bodo uhajale drugam, recimo na plažo in podobne zadeve. Plaža je sicer danes priročna prispodoba, ker bomo govorili tudi o razmejitvi tistega, kar obliva plažo, to je morje. Namreč današnji akademski forum se bo ukvarjal s kritično analizo razsodbe arbitražnega tribunala o meji, tako tisti na kopnem kot na morju, med Republiko Slovenijo in Republiko Hrvaško. Najprej nekaj o akademskem forumu. Akademski forum je nova iniciativa nove univerze, je torej dvakrat nova stvar in je tretjič nova v tem oziru, da je akademski forum tudi prvi predmet nove univerze kot take. Nova univerza, za katero veste, da združuje Evropsko pravno fakulteto, fakulteto za državne študije in fakulteto za slovenske in mednarodne študije. Nisem se predstavil, se opravičujem, moje ime je Matej Avbelj in sem izredni profesor na tej novi univerzi. In bom danes vodil, kot rečeno, akademski forum, ki je tudi izbirni predmet za tistih nekaj študentov, ki so si ta predmet izbrali. Najprej za vas, tako imam navado na začetku vsakega predmeta povedati, kaj je pravzaprav vaša obveznost pri tem predmetu. Ta predmet se bo srečeval na rednih mesečnih srečanjih in imate dve možnosti z vidika izpita. Lahko napišete kratke reaction papers, to je od 3 do 5 strani na tisto, kar ste slišali in predstavite vaše kritično mnenje. To je ena varianta in bo potem takem kakšnih 7-8 reaction papers na to naslišane teme. Ali pa na koncu predmeta, na koncu vseh akademskih forumov, napišete neke vrste daljšo seminarsko nalogo v obsegu 30 strani, kjer se dotaknete ene teme, ki smo jo na tem akademskem forumu podrobno obravnavali. Odločitev je vaša, se pa priporočam, da mi jo čim prej sporočite na moj elektronski naslov. Torej, današnji akademski forum je kot rečeno posvečen arbitražni razsodbi, sodbi arbitražnega tribunala o razmejitvi med na kopenski meji in na morju med Republiko Slovenijo in Republiko Hrvaško. Kot veste, ima ta zgodba dolgo brado, tako politično kot pravno in namen, današnji namen je, da skupaj sogovorniki osvetlimo tri vprašanja, ki se porajajo v zvezi s to tematiko. Sogovorniki bodo trije, dva od njih sta že tu. Na moji najbližje meni je profesor dr. Dimitrij Rupel, rektor Nove univerze. Poleg njega je pa dr. Andraž Zidar, tudi prijatelj, sodelavec fakultete, trenutno pa zaposlen na Ministrstvu za zunanje zadeve. V kateri funkciji bo pa Andraž povedal sam, ker mislim, da se je funkcionalno v zadnjem času malce razširil. Pridružil se nam bo pa tudi profesor dr. Ernest Petrič, ki se je trenutno še nekoliko zataknil v prometu, ker je danes pač dež in kadar je dež, je gneča. Trem sogovornikom bom, kot rečeno, zastavil skupaj tri vprašanja. Prvo vprašanje je naslednje in bo za gospoda rektorja. Gospod rektor, moje vprašanje za vas je, kako vi, kot nekdani zunani minister, kot poznavalec geostrateških odnosov Slovenije v svoji bližnji soseščini in širše, kot nekdo, ki je tudi tesno sodeloval z hrvaško politiko, ki je leta in leta spremljal hrvaško-slovensko vprašanje, ne samo pasivno, ampak tudi aktivno, kako vi ocenjujete vrednostno z vaše perspektive samo dogajanje v zvezi z nastankom arbitražnega sporazuma in najbolj pomembno, kako ocenjujete njegov izplen. Naslednje vprašanje bom pa zastavil po vaši uvodni intervenciji. Lep pozdrav sem skupaj. Jaz bom kratek, bom pa potem poznej lahko še kaj dodal, najbrž bom moral dodati. Torej, prva stvar, po kateri me sprašujete, so slovensko-hrvaški odnosi. Slovensko-hrvaški odnosi imajo neko dolgo zgodovino, dolgo brado,
Ti odnosi so bili v preteklosti zelo prijazni in ljubeznivi. S Hrvati smo Slovenci se osvobajali izpod Avstro-Ogrske, Avstrije, potem Avstro-Ogrske. Mislim tu recimo celo na Majniško deklaracijo leta 1917. Nekateri slovenski politiki so, govorim zdaj v kontekstu slovensko-hrvaških odnosov, zgodovinskih odnosov med tema dvema narodoma, nekateri slovenski politiki so brez rezerve govorili o tem, da smo si zelo blizu, da praktično med nami ni razlik, da so Slovenci alpski Hrvati in tako naprej in tako naprej. No, ta zgodba se je na nek način nadaljevala tudi pozneje v Jugoslaviji oziroma pod socializmom, pa se je nekoliko zapletla zaradi tega, ker so Hrvati doživeli neko precejšno travmo. Slovenci si se tudi, ampak Hrvati hujšo, mislim tu na Maspok oziroma na čiščenje hrvaškega vodstva, ki je bilo ocenjeno takrat leta 1971 in 1972 kot nacionalistično. Imena, ki se v zvezi s tem pojavljajo oziroma ki se jih spominjamo, so Savka Dapčević, Miko Tripalo in tako naprej. No, takrat je Slovenija živela podobno usodo kot Hrvaška, pa vendarle so se na Hrvaškem stvari, bi rekel, ideološko precej bolj zaostrovale kot pri nas, celo bolj kot pri nas. In imamo pa po letu 1972 na Hrvaškem opraviti z neko, jaz bi rekel, izredno radikalno, revolucionarno linijo, katere imena so recimo Stipe Šuvar in tako naprej. No, zdaj pa pridemo do osamosvojitve. Predno je prišlo do slovenske osamosvojitve in predno je prišlo do hrvaške osamosvojitve, oziroma do razpada Jugoslavije. Smo se slovenski in hrvaški predstavniki srečevali kar pogosto in v prijateljskem vzdušju, na otočcu, in na kakšnih drugih lokacijah, izmenjavali izkušnje. Jaz se spominjam recimo srečan s hrvaškimi politiki na ladji Mozart. To je bila ena ladja, ki je bila zasidrana na Dunaju, na Donavi, in kjer so Avstrijci oziroma Avstrijska ljudska stranka zbirala prav prihodne generacije predstavnikov novih držav, disidente in tako naprej. In tam sem se srečal recimo s Tudžmanom. Jaz sem imel občutek, da bo, oziroma pričakovali smo Sloveni sploh, da bodo Hrvati šli zelo, bi rekel, po enaki, oziroma zelo, zelo podobni poti kot Slovenci in da si bodo izvolili neko koalicijo, podobno kot se je pri nas zgodilo s koalicijo Demos. No, to se vendarle ni zgodilo. Spominjam se nekega svojega sprehoda s Tudžmanom po nekem Dunajskem muzeju in sem rekel, no sej, najbrž boste pa vi v koalicijo, če boste zmagali, povabili tudi liberalce, ki jih je takrat vodil Gotovac, Goldstein, imena, ki danes niso več tako zelo znana, oziroma, ki smo jih pozabili po nemarnem najbrž tudi. Ne? No, kakorkoli že, pred to osamosvojitvijo smo bili veliki prijatelji, potem pa se je zgodila slovenska osamosvojitev, oziroma, kaj ne rečem, napoved slovenske odhoda iz Jugoslavije. Hrvati so rekli, kdaj boste šli ven? Mi smo rekli 25. junija in je rekel Tudžman, gremo mi tudi isti trenutek, isto uro kot vi. In potem se je to res zgodilo, čeprav seveda Slovenija je imela neko zalogo, nek kapital v plebiscitu. V plebiscitu, ki se je šel izredno pozitivno,
90% ljudi praktično je bilo za to, da Slovenija postane samostojna država. No, po osamosvojitvi so bili naši sestanki s Hrvati nekoliko bolj težavni. Če preskočem kakšne, kaj ne rečem, zabavne anekdote in zgodbe, naj omenim predvsem svoja srečanja s tedanjim zunanjim ministrom in pogajalcem, poznejšim pogajalcem glede slovensko-hrvaške meje Rudolfom. Z njim ni bilo mogoče doseči prav nikakršnega soglasja. Jaz sem ustrajal pri tem, da je potrebno za vse točke na slovensko-hrvaški meji, tiste, ki so sporne, uporabiti enaka merila, enake pristope. Medtem, ko je hrvaška stran v osebi Rudolfa zagovarjala en princip na morju, drug princip na kopnem, en princip ne bi bil katastrski, drugi ne bi bil po naravnih menikih in tako naprej. Skratka, leta 1992, ko so bili ti pogovori med slovensko in hrvaško stranjo, ni bilo mogoče doseči ničesar. Potem sem jaz postal veleposlanik Slovenije v Washingtonu in sem se tam srečal s svojim hrvaškim kolegom Žužulom in sva oba dva smatrala, da je morda prišel čas, to je bilo že leto 97-98, da še enkrat poskusimo najti rešitev za vprašanje meje. Pomagali so nam Američani. To posebej povem, zatega, ker se v teh dneh prav postavlja vprašanje, kakšna je vloga Američanov in ameriške administracije glede reševanja slovensko-hrvaškega spora. Takrat je tedanja vlada, demokratska vlada pod vodstvom Clintona, ki nam je bila zelo naklonjena, moram reči, predlagala za posrednika Williama Perryja. William Perry je bil obrambni minister Združenih držav Amerike in ko je nehal to biti, je hvaležno sprejel skratka funkcijo posrednika. Stekli so pogovori, Perry je prišel v Slovenijo, prišel na Hrvaško in ko se je vrnil z Hrvaške, to je bilo pa še pred Tuđmanovo smrtjo, Tuđman je umrl leta 1999, ko se je vrnil iz Hrvaške, je rekel, moram ti sporočiti, da je zadeva brezupna, Tuđman ne dovoli nikakršne rešitve, ki bi kakorkoli odstopalo od maksimalističnih zahtev na njihovi strani. Perry je zelo dobro razumel, zakaj gre. Rekel je, če pogledaš zemljevid, kar zadeva morje, je Slovenija na nek način zaprta v eno škatlo. In potem se je poigral z besedami. Je rekel, vi morate get out of the box. Out of the box rešitev v angleščini pomeni nenavadna rešitev, nekonvencionalna rešitev. Skratka, vi potrebujete neko nekonvencionalno rešitev. Je rekel, ampak žal seveda to ne bo šlo. Jaz sem se potem vrnil v Ljubljano in enkrat v začetku moje ponovne kariere ministra sem spremljal hrvaškega predsednika, Tuđman je že umrl, Stipe Mesić je postal predsednik, sem ga spremljal na vožnji v Planico. In sva imela pogovor tudi o mejnih vprašanjih in Stipe Mesić je rekel, lejte, Slovenija potrebuje, zelo pravilno je ugotovil, Slovenija potrebuje neposreden ozemeljski, teritorijalni stik svojega morja, teritorijalnega morja z odprtim morjem, oziroma z mednarodnimi vodami, Italija pa potrebuje stik z Italijo. Jaz sem nekaj časa premišljal, kaj to pomeni. Stik z Italijo je potem pomenil, to smo videli v pogajanjih, tisto eksklavo, tisti trikotnik, ki je
če ga pogledate na zemljevidu, ki je nad dimnikom, nad tistim kanalom, tisto povezavo med slovenskim morjem in mednarodnimi vodami. V bistvu je dal Stipe Mesič takrat neke sorte priporočila oziroma recept za rešitev tega mejnega vprašanja. Meni se je itak zdelo, da je itak glavno vprašanje je vprašanje morja, vprašanje meje na morju. Druga vprašanja so bila po mojem prepričanju lažje rešljiva, medtem ko to vprašanje bilo pa res zapleteno. No, ko sem prišel skratka v Ljubljano, sem potem seveda predsednika Drnovška obvestil o tem svojem pogovoru s Mesičem in Drnovšek je sklepal, da je morda zdaj pa prišel pravi trenutek za to, da se nekaj dogovorimo. Rekel je, poglej, pri nas imamo enega politika, ki je podobne vrste kot Račan na Hrvaškem, to je bil Janez Kocijančič. A bi ti govoril z Janezom Kocijančičem in bi ga poslal v Zagreb na neke sorte raziskovalno misijo. Jaz sem to naredil. Naročilo je bilo pa naslednje. Dejmo se zmeniti za neko rešitev, ki bo začasna. Drnovšek mi je seveda ob tem, ko sva o tem govorila, pomežiknil, je rekel, se veš, začasne rešitve se zelo pogosto spremenijo v trajne rešitve. No, jaz sem to povedal Kocijančiču, Kocijančič je šel v Zagreb, se sestal z Račanom in Račan je pristal na to, da se dogovorimo glede meje. Je rekel, ampak jaz, Račan namreč, ampak jaz ne bi rad videl, da je bila rešitev začasna, ampak želim, da je rešitev trajna. In dajmo se začeti pogajati. No, mi smo takrat potem izbrali neko pogajalsko skupino, ki jo je vodil Miha Pogačnik. On se je pogajal z Rudolfom in z nekaterimi drugimi hrvaškimi predstavniki. In potem je iz tega nastal sporazum Drnovšek-Račan. Sporazum Drnovšek-Račan je rešil naš problem. In sicer je zagotovil Sloveniji teritorijalni dostop do mednarodnih voda. S pomočjo tako imenovanega dimnika, to je koridor, vendarle je bilo tako, oziroma smo se tako dogovorili, da po tem koridorju priteče mednarodno morje do naših teritorijalnih voda. Skratka, to ni bila rešitev, da bi celo to področje mednarodno morje, ampak na nek način je to mednarodno morje v neki omejeni količini prišlo do nas. In to je bila rešitev, ki je bila za nas zadovoljiva. No, čez nekaj tednov smo bili, seznanjeni z odločitvijo Hrvaške, da sporazum, ki je bil sicer parafiran, da ne bo mogoč in ostali smo tam, kjer smo bili že prej. Zdaj, ves čas po sporazumu Drnovšek-Račan se je postavilo vprašanje, ali je mogoče priti do nekega smiselnega sporazuma o meji in bile so preigrane različne kombinacije. V Sloveniji smo se recimo ogrevali za neko kombinacijo oziroma za takovano arbitražno sodišče organizacije za varnost in sodelovanje v Evropi, ki ga je vodil Badinter. Badinter je bil tisti voditelj te mednarodne ekipe, ki je izrekla priznanje Sloveniji. Na podlagi Badinterjevih mnenj je Slovenija dobila mednarodno priznanje. Torej, mi smo se nekako odločili za Badinterja oziroma za OVSE. Hrvaška tega ni sprejela. Hrvaška je hotela, da se vprašanje rešuje na sodišču v Hamburgu.
za pravo morja. Mi smo vedeli, da imajo Hrvati tam svoje predstavnike, člane tistega sodišča in smo to odklonili. Potem se je pa začela neka zelo komplicirana in relativno sofisticirana razprava o tem, če gremo na sodišče v Hagu, kakšni naj bi bili okviri tega našega tega sporazuma oziroma te rešitve. In smo rekli, ja, sodišče mora razsojati po konceptu oziroma po načelu ex equo et bono, skratka po načelu pravičnosti. To je bilo seveda za Hrvate nesprejemljivo, na kar se je približal čas, ko je bila Slovenija predsedujoča v Evropski uniji in seveda to je bil en zelo, bi rekel, posrečen čas torej Hrvati bi rekli za izsiljevanje, kar se nas tiče, je bil to čas, ko bi lahko poprav, ko bi smo imeli več inštrumentov v rokah. Hrvaška je počela vse mogoče reči, med drugim je, ko se je začel proces njenega pristopanja k Evropski uniji, pripravljala gradiva, ki so bila skrajno neprimerna, oziroma ki so bila po naši sodbi neprimerna, namreč risali so recimo sredinsko črto v Piranskem zalivu. In vse mogoče formulacije so bile v tistih gradivih, za katere smo rekli, ja, Slovenija je velika prijateljica Hrvaške, vendarle vas bomo podprli oziroma bomo dali zeleno luč, ko boste popravili te dokumente, ki so napačni. To so bili precej mučni časi. Včasih je med našimi sestanki minilo nekaj mesecev, tudi celo leto. Na koncu je predsednik vlade v moji družbi nekako dopustil, to je leta, mislim, da 2007, dopustil, da bi šli iskat pravico na sodišče, vendarle se o pogojih tega našega pristanka nismo dogovarjali, potem pa se je počasi izteklo obdobje našega predsedovanja in pa do konca te zgodbe nismo prišli. Bil je na hrvaški strani predsednik vlade Sanader in z njim in z njegovimi pomočnicami je bilo izjemno težko se pogovarjati, posebej tistimi, ki so bile slovenskega porekla. Ne boste verjeli, da je bil obdan s pomočnicami oziroma svetovalci, ki imajo slovenske korenine. Med drugim tudi Rudolf je slovenskega porekla. No, ampak to ni tako zelo bistveno. Daj, prašali ste me, kaj jaz mislim o izplenu. Nobena skrivnost ni, da sem se jaz zoprstavljal arbitražnemu sporazumu, kot je bil sprejet in kot je potem tudi zmagal na referendumu. Jaz sem se ves čas bal, da je koncept tega tako imenega stika ali junction preveč dvoumen in da bo sodišče to dvoumnost interpretiralo po svoje oziroma jo izkoristilo, kar se je v resnici zgodilo. Haaško sodišče, arbitražno sodišče je sklenilo, da lahko Slovenija svobodno pluje skozi Hrvaško morje do mednarodnih voda, vendarle seveda neposrednega ozemljskega stika med slovenskim teritorijalnim morjem in mednarodnimi vodami ni. Ta del tega sporazuma je mene osebno zelo razočaral in smatram, da je bila škoda, da se je ta sporazum sploh začel in da smo nanj pristali.
Da ne govorim o tem, da je trajal veliko časa, da so pogajanja trajala zelo dolgo, da je slovenska vlada potrošila ogromno denarja za to, za ta slab izkoristek oziroma slab rezultat. Moje mnenje je, da je bila velika napaka narejena, ker so izbrali slabega arbitra, ki se je zaradi svoje nevednosti po telefonu pogovarjal z našo kolegico na zunanjem ministrstvu, kar so Hrvati izkoristili. Jaz seveda mislim, da je slovenska stran naredila premalo hrupa okrog tega prisluškovanja. To prisluškovanje je bilo zame popolnoma nespodobno. In da so Hrvati odstopili od tega sporazuma, pove samo to, da so komaj čakali na neko priložnost, da od njega odstopijo. Jaz mislim, da je Slovenija naredila več napak, celo sem v nekem tekstu napisal, da je naredila 7 napak, jaz jih ne bom zdaj tukaj našteval. Prva napaka je bila ta, da smo zanemarili dobre odnose z Američani. Pazite, Američani so bili tisti, ki so Slovencem pomagali rešiti spor z Italijo. Spomnite se, leta 1996 je Clinton naročil Prodiju, ne za božjo voljo, neha konflikt s Slovenijo. In takrat je potem prišlo do španskega kompromisa, je prišlo do rešitve slovensko-italijanskega spora, Slovenija napredovala proti Evropski uniji in tako naprej in tako naprej. Torej, mi smo zanemarili odnose z Američani, to vam pove že preprost statističen podatek. Slovenija je bila v Beli hiši oziroma v ovalni sobi, enkrat so bila skupaj s profesorjem Petričem, 4-krat med letoma 1992 in 2006. Dvakrat je bil Drnovšek, enkrat so bila midva s profesorjem Petričem v funkciji predstavnikov srednjeevropske iniciative, enkrat je bil sestanek med Bushem in med Janšo. Mi smo imeli izredno dobro razvite odnose z Združenimi državami Amerike in to, kar se je zgodilo s tem pismom, Erjavčevim pismom in Tillersonovim odgovorom, je samo potrditev, da smo mi te odnose prav, kaj ne rečem, ko se reče lepo slovensko, zafural. To, da si pustijo naši funkcionari dajati odlikovanja od Rusov, je pa najbrž dodaten problem. Ne? Ampak kakorkoli že, bilo je veliko napak z naše strani, bilo je veliko strateških, bi rekel, napačnih odločitev in zdaj smo tam, kjer smo. Izplen te sodbe je slab. Mi nismo resno imali hrvaških izjav o tem, da za njih ta sporazum ne velja oziroma da ne bodo nikoli dovolili, spomnite se sklepa sabora, da Hrvaška ne bo nikoli pristala na to, da Slovenija dobi teritorijalni stik z mednarodnimi vodami. Tako da, kot rečeno, ne govorim z veseljem o tej zadevi, mislim pa, da je treba o tem vedeti čim več in sem vesel, da ste me povabili in da sem lahko o tem govoril. Hvala lepa. Hvala lepa za to genezo arbitražnega sporazuma, za širši kontekstualni pogled v slovensko-hrvaške odnose, za vašo vrednostno oceno izplena. Zdaj pa v bistvu nadaljevali kar tam, kjer ste pravzaprav končali. Ne? Pri neomajnih hrvaških stališčih, da ne priznavajo te, da za njih pravzaprav arbitražna odločba niti ne obstaja, da so iz sporazuma izstopili in ta meja so včasih podprta s kakšnimi drugimi mnenji, tudi pravnih strokovnjakov, ki jih kar dobro poznamo, da je pravzaprav arbitražni sporazum kot tak, s tem pa tudi odločba sama po sebi nična. In bi na tem mestu profesor Petrič vas izkoristil in povabil, da poveste slovenskim študentkam in študentom, kako je zdaj z vprašanjem pravne veljavnosti samega arbitražnega sporazuma,
razsodbe sprejete na njegovem temelju in glede na to, da ste bili tudi ustavni sodnik v tistem času, ko se je porajalo tudi vprašanje ustavnopravne skladnosti odločbe, na pričakovane odločbe arbitražnega tribunala, kako je, ali obstajajo kakšni dvomi o skladnosti te razsodbe z ustavnopravnim redom Republike Slovenije. Torej, dve vprašanji, kaj menite v stališču vlade Republike Hrvaške in celotne hrvaške oblasti, da pravzaprav arbitraža kot taka sploh ne obstaja, da arbitražne razsodbe ni, in kako je z pravno skladnostjo odločitve arbitražnega tribunala z ustavnopravnim redom Republike Slovenije. Hvala lepa, profesor Ravbelj. Jaz se najprej moram upravičiti. Ljubljanski promet je super. Ne? Ta Dunajska, slovenska cesta, kako se že imenuje, bivša Titova, ne? Je namenjena sprehajalcem v tem dežju. Teh sprehajalcev ni. Še na avtobus se pelje, biciklistov tudi ni. Vse okolica je pa zaprta in sem se jaz od Bežigrada do Semle vozil 40 minut. To je tudi ena od uspešnic, ampak tako pač je. No, ampak pustimo to. Povem to zato, da se upravičim, zakaj sem zamudil. Nisem poslušal elokventnega kot vedno celotnega predavanja kolege dr. Dimitrija Rupla, ampak tisto, kar sem slišal, bi k temu dve, tri fusnote dodal, potem bi pa prišel k vašima vprašanjama. Prva fusnota je, mi smo se z Hrvati pogajali dolga leta, ampak pravzaprav nikoli ta pogajanja niso bila prava pogajanja. Mi smo hodili, moram reči, da jaz ne, ker so mi takrat nekako rekli, da pokriva multilateralo in se to ne mešam, ne? Ko sem bil državni sekretar. Mi smo se pogajali tako, da smo skušali prepričati Hrvate v naše stališče, kar pomeni, da imamo neposreden zliv ali stik ali kakorkoli hočete imenovati z odprtim morjem in da je vaš Piranski zaliv naš. Hrvatje so seveda nam pa skušali dopovedati, da imajo oni prav, da je meja po sredini Piranskega zaliva in da Slovenija zaradi geografije, ki je pač taka in ta je dejstvo, tega neposrednega stika njenih teritorijalnih voda z odprtim morem imeti ne more. In tako so naši pogajalci odhajali na Mokrice ali pa na Dolenjske Toplice, ne vem, kje so se srečevali, v Kumrovcu tudi včasih, ne, in prihajali nazaj, prepričani, naslednjič se bomo pa zmenili in tako se 20 let nismo zmenili nič, dokler se ni začel Drnovšek pogajati nekoliko drugače. Vsakemu čast. On je dojel, da so pogajanja praviloma taka, kot so bila, neuspešna, ko ena stvar skuša drugo pripraviti, da sprejme njeno stališče, razen če je ta druga tako šibka in ta prva tako močna, če se recimo pogovarja ZDA z Gvatemalo, v tem primeru lahko ZDA Gvatemalo kaj pripričajo, ko se pa pogovarja ta dve približno enako močne države, kot je Slovenija in Hrvaška, je to več ali manj pogovor gluhih. In to je bil pogovor gluhih. Seveda, lepota, in o tem ne bom veliko govoril, sporazuma Drnovšek Račan je bil, da sta pravzaprav oba nekako razumela, da dajmo skušati ta skupni problem, ki ga imamo, pred sabo rešiti. Ne. Najdimo neko solucijo, ki bo kreativna, da bomo ta skupni problem rešili. In to so prava pogajanja. Iskala se je neka kreativna rešitev, izumla sta tisti dimnik, izumla sta tisti trikotnik, na osnovi katerega bi Hrvaška, ker je ona to hotela, da ima vsaj na morju mejo za EU, če jo že na kopnem nima in tako naprej, in je tisto dalo nek rezultat. Ta rezultat seveda nikoli ni postal pravno dejstvo, ker je Hrvaški sabor to zavrnil in ob številnih napakah, ki jih je kolega profesor dr. Rupel omenjal, je bila ena od napak takrat tudi ta, čeprav sem jaz takratnemu premijeju to omenjal,
Zelo važno je pri nekem sporazumu, kako se ta v mednarodnem življenju preda javnosti. Kako se javnosti predstavi. Kdo ga predstavi, na kak način ga predstavi. Mi smo takrat predstavili ta sporazum kot velik uspeh. Sloveniji, Hrvati so zastrigli z ušesi. Drnovšek in Račan sta ga predstavila kot svoj dogovor. Že takoj je pravzaprav opozicija na obeh straneh bila malce nervozna, ker kako bi priznali tak zgodovinski uspeh enemu ali drugemu premijeju, ne, treba je malo težav narediti. Na Hrvaškem je bilo to še toliko bolj izrazito in je ta sporazum tam padel. Takrat smo nekateri sugerirali, jaz sem recimo sugeriral, da bi bilo prav, če bi ta sporazum predstavil nekdo, ki bi bil že pred tem določen za neke vrste posrednika, William Perry, ameriški nekdani sekretar za obrambo, kot ameriški predlog ali kot njegov osebni predlog. Enemu od naših političnih velikašov takrat sem celo omenil, da bi bilo dobro, če bi mogoče se dogovorili z Vatikanom, da bi Vatikan, Sveta katoliška stolica, stolica Svete katoliške cerkve, predlagala, mi rekli, poslušajte, tole želimo, da se tako dogovori, ampak da bo avtoriteta čim večja, predlagajte ta sporazum vi kot vaš predlog. Ampak ne Hrvatje, ne mi in ne Račan in ne Drnovšek, oba sta si hotela pripeti znak za ta veliki uspeh, na neko tako formu nista pristala. Pogajanja so zastala. Jasno je bilo, da po bilateralni poti naprej ne moramo več. Medtem je pa nastavil pritisk EU, ki je zlasti na temelju idej Nemčije hotela Hrvaško čim prej vključiti v EU. Začel se je pritisk več ne samo na Hrvaško, tudi na Hrvaško, zmenite se za Slovenijo, sicer v EU ne boste šli, ampak tudi na nas. Ne delajte težav, najdite neko solucijo. In bolj, ko smo mi dokazovali na razne načine, da pravzaprav imamo prav in da želimo bilateralni dogovor, bolj so nam naši partnerji govorili, če mislite, da imate prav, zakaj potem ne greste po neki sodni poti. Vi ste pravniki, nekateri tlele bodoči, nekateri že. Razumete, da če se dve stranki nikakor ne morate dogovoriti in potem pride do ideje, da bi se šlo na sodišče, pa ena stranka pravi, na sodišče ne gremo, se znajde v nekoliko nerodnem položaju. In tako je naš položaj postajal vedno, na nek način vedno težji. In takrat sta, to kar je profesor pomenil, sta se začela o tem pogovarjati najprvo Janša in Sanader, da bi morda šli pred ICJ. Mislim, da je bila to dobra ideja. Odločili smo se celo, da bi v to šli. Sanader je kazal določen interes za to. Ampak naša ideja je bila pod enim pogojem, ki je možen na osnovi statuta Mednarodnega sodišča v Hagu, da bi to storili tako, da bi se dogovorili, da sodišče poleg pravnih virov lahko uporabi tudi načelo pravičnosti ex aequo et bono. Hrvatje so nekako začeli o tem razmišljati. Do končnega stališča do tega niso sprejeli, prej je naša vlada padla, se je zgodila ta sprememba, o kateri ste govorili. Ampak ni bilo čist brezupno, da bi se morda vendarle dogovorili, da bi pooblastili to sodišče, da bi prvič v svoji zgodovini, to moram povdariti, prvič, nikoli ni, v 100 letih svojega obstoja, uporabila kot vir prava tudi načelo pravičnosti. Ex aequo et bono, kar pomeni tudi pravičnost kontra legem. Ne samo infralegem, ampak tudi kontra legem. Ampak do tega nikoli ni prišlo, stvari so obstale. No in potem so se začele tisto, kar si ti govoril, ne bom ponavljal, blokada takrat Pahorjeve vlade in to nazadnje arbitražni sporazum. Mi smo bili v nekem položaju, ko se pravzaprav neki sodni poti nismo več mogli z čistim obrazom, mirno vestjo izogibati. Tako je prišlo do arbitraže. To je bila ta prva fusnota, druga, sam arbitražni sporazum. Arbitražni sporazum velja. In je zanimivo, Hrvatje ob vseh teh njihovih kritikah, ki so bile, nikoli niso osporavali arbitražni sporazum. Oni osporavajo sodišče. Pravijo, da je sodišče bilo kontaminirano, da je sodišče zaradi teh pogovorov naš Sekulec in Drenikova in tako naprej, sodišče kontaminirano. Nikoli niso osporavali sporazuma.
Oni so potem rekli, zaradi te kontaminacije sodišča smo mi iz tega izstopili. Po mednarodnem pravu in tudi v tej konkretni situaciji je za razsojo sporov o samem arbitražnem sodišču pristojna to arbitražno sodišče, ki je bilo imenovano, sestavljeno iz zelo uglednih pravnikov, nespornih. Potem, ko je seveda do tega škandala recimo prišlo, se je sestava sodišča zamenjala, tako Slovenija kot Hrvaška sta umaknili svojega nacionalnega sodnika, prišla sta kot naš nacionalni sodnik ugleden norveški pravnik, kot hrvaški nacionalni sodnik ugleden švicarski pravnik, enega poznam bolj, drugega manj. In je potem to sodišče presojalo, ali so zaradi zadeve Drenikova Sekulec, nastali razlogi za to, na osnovi katerih bi Hrvaška lahko iz tega arbitražnega sporazuma izstopila. Arbitražno sodišče odločilo dvoje. Prvo rekli, Slovenija je s tem škandalom res prizadela arbitražno sodišče. Res je naredila kršitev sporazuma. Ampak hkrati je reklo, da ta kršitev ni taka, da bi po mednarodnem običajnem pravu in tudi po Dunajski pogodbi o tolmačenju mednarodnih pogodb lahko Hrvaška to uveljavljala kot razlog za to, da iz tega sporazuma izstopi. Reklo je, ta kršitev ni prizadela samega bistva dogovora, samega cilja dogovora in zato je irelevantna. Hrvaška iz tega dogovora izstopiti ne more. To je zdaj pravna situacija. Tu že odgovarjam na vaše prvo vprašanje. Ne? Arbitražni sporazum je ostal v veljavi, nihče ga ne usporava. Hrvaška ni imela ustreznih pravnih razlogov za to, da bi iz tega izstopila. In stališče Slovenije, da je ta sporazum in na osnovi tega sporazuma ta zaključna final award arbitražnega sodišča veljavna, da je to pravzaprav pravno dejstvo, da je ta sodna odločba res judikata, ki zavezuje stranki, ampak ima tudi učinke erga omnes. Kaj ti za to sodbo, za to odločitev arbitražnega sodišča, je vzpostavljen nek mednarodni režim, zlasti v tisti junction area, ki pravzaprav velja za vse države. To je del sodobnega mednarodnega pravnega reda. In če tu zdaj, mogoče se dotaknem drugega dela vašega vprašanja, prvo, kar je, Slovenija, mislim, da v tej situaciji lahko debatiramo, bi bil lahko arbitražna odločitev boljša, slabša in tako naprej, ne? Je taka, kakršna je. In naše stališče, da na tej odločitvi ustrajamo in to ohranjamo kot pravno dejstvo, če treba tudi naslednjih 10 ali 20 ali 15 ali ne vem koliko let, ne? Je popolnoma lege artis, pravo in čas bo na nek način pravzaprav moral delati za nas. Mi se moramo obnašati, kot da je ta sodba veljavna, del pravnega reda, nesporna in pravno je pravzaprav na nek tehten način ne morete nič očitati. Res pa je, da je zaradi tega škandala nastal nek splošen vtis, bolj v sferi politiki kot v sferi prava, da nekaj je pa bilo narobe. In to je tisto, na kar igrajo Hrvatje, ne? Slovenija je pa vendarle ravnala na nek način, ki je nesprejemljiv, povzročila je tisto pogovarjanje in tako naprej. In zaradi tega je stvar na nek način vprašljiva. Nekdo, ki na to površno gleda, tudi kakšni diplomati, ki to slišijo, nekje iz Indonezije, ne vem iz kje, bo rekli, seveda, tu pa pravzaprav nekaj ni čisto v redu. Ustavno-pravni aspekt. Z vidika ustavne ureditve mislim, da bi težko temu sporazumu kaj oporekali. Ko je ustavno sodišče takrat ugotovilo, da ta arbitražni sporazum ni protiustaven, tudi to je odločitev ustavnega sodišča, ki stoji, ki je zadnja, definitivna, da da se jo spreminjati, ampak takrat je ustavno sodišče tudi reklo v tistem zadnjem delu, orbiter dictum, da pa, če bi se pokazalo, da bi bila odločitev arbitražnega sodišča taka, da bi trčila ob našo temeljno listino o razglasitvi neodvisnosti, da bi pravzaprav to lahko potem postalo ustavno pravno
vprašljivo. Ampak arbitražno sodišče je imelo na nek način dvojno nalogo. Na kopnem ono ni določalo meja. Na kopnem je ono imelo nalogo ugotoviti, kje meja je, na osnovi pravnih argumentov. Na morju, kjer meje ni bilo, je imelo nalogo, da mejo na novo določi. To se pravi, da ko gre za kopno, na nek način pravzaprav bi težko rekli, da tam, kjer je arbitražno sodišče na osnovi katastra, na osnovi, če hočete, rapalske pogodbe, na osnovi razmejitve med Banovino, Dravsko in Hrvaško, na osnovi meje med dvema deloma Avstrijskega cesarstva, Zahodni, Cislantanija, pa Translantanija in tako naprej, da pravzaprav je samo ugotovilo, kje je meja bila. Ne? Ono jo ni na novo določilo, jo ni vzpostavilo, ono je samo ugotovilo. In torej, če je temeljna ustavna listina rekla, da je meja med Hrvaško in Slovenijo na kopnem, tam, kjer je bila meja med Socialistično republiko Slovenijo, Socialistično republiko Hrvaško, in zdaj arbitražno sodišče reče, ugotovili smo, da je meja bila tot in tot in tot, je težko tu pravzaprav ugotavljati neko protiustavnost. Na morju pa pravzaprav nekega izhodišča za eventualno ugotavljanje ustavnosti v temeljni listini ni, ker ona o tem ne govori, o meji na morju. Ne. Morje je bilo v času Jugoslavije skupno. Piranski zaliv je bil ravno toliko naš, kot je bila Boka Kotorska. Ker ni bilo nobene meje, bile so samo faktične neke ja, faktična razdelitev operativnih, upravnih pristojnosti za policijo, za carinske organe in tako naprej. Tako da mislim, da bi težko človek skonstruiral neko tezo, da je z vidika ustavnosti s tem sporazumom nekaj narobe. Toliko. Hvala lepa, profesor Petrič, za ta zelo, za te zelo jasne odgovore na zastavljena vprašanja. Torej, kaj zdaj vemo? Zdaj vemo, da je arbitražni sporazum veljaven, da je arbitražna razsodba veljavna, da zavezuje obe stranki, da zavezuje in učinkuje erga omnes. In kot vemo, v pravni državi ni dovolj samo, da neka sodba obstaja na papirju, ampak jo je treba tudi izvršiti. In zdaj, ključno vprašanje, ki bom zastavil kolegi Andražu Zidarju, je, kako ministrstvo za zunanje zadeve, ali pa ti osebno, prepuščam tebi, v kakšnem svojstvu boš odgovarjal, vidi načine za izvršitev dane arbitražne razsodbe in še posebej, če se morda nekoliko bolj dotakneš tistega dela, ki ga je bežno omenjal profesor Rupel, namreč, ali je Slovenija, kot je rekel William Perry, prišla out of the box? Ali je stik takšen prihod out of the box in kako potem ta stik tudi v praksi izvršiti? Prosim. Profesor Avber, najprej najlepša hvala za povabilo. Že na začetku si me nekako pozval, da se predstavim, ne, kaj pravzaprav počnem. In tukaj bi omenil, da sem do nedavnega sem bil svetovalec za mednarodno pravo v kabinetu ministra na zunanjem ministrstvu. Pred kratkim sem bil poimenovan kot pooblaščen oziroma začasni visoki predstavnik za nasledstvo na zunanjem ministrstvu oziroma predstavnik Republike Slovenije. In moram reči, da sem tukaj začasno nadomestil profesorico dr. Ano Polak Petrič, ki je tudi vam znana, ker je predavateljica na tej Evropski pravni fakulteti. Seveda razloge so osebne narave, ampak ki dajo človeku misliti, da obstajajo tudi kakšne druge stvari, ki so bolj pomembne kot je mednarodno pravo in to je namreč potomstvo. Tako da tisto, kar bi dodal k temu, no, se pravi k moji predstavitvi, je tudi to, da sem precej svojega profesionalnega udejstovanja preživel v tujini. Doktoriral sem v Ženevi, študiral sem v Franciji, Italiji in pa delal tudi v Veliki Britaniji skoraj 4 leta pred kratkim. In mislim, da je to ena zelo dobra, podlaga za razumevanje mednarodnega prava nasploh, ker mednarodno pravo ni samo tisto mednarodno pravo, ki se ga učite na fakultetah. Mednarodno pravo je tudi nekaj, čemu se lahko reče komparativno, primerjalno mednarodno pravo in to je, da se primerja doktrine v večjih državah.
Kaj sem želel s tem povedati? S tem sem želel povedati to, da kot prvo, potem, ko boste zaključili svoj študij tukaj na Evropski pravni fakulteti, je zelo koristno, da greste študirati tudi v tujino, pa vsaj delati v tujino, če ne, vsaj za nekaj mesecev, če ne za dalj časa. To vam pa da večji uvid v to, kaj se dejansko dogaja v vseh teh forumih, ker nikoli ne gre samo za eno perspektivo. Veseli me, da sem v tako eminentni družbi današnjih panelistov in tudi nadobudnih študentov in članov občinstva, ki so tudi ugledni novinari in pa politiki in strokovnjaki za ta vprašanja. In izhodišče, ki bi ga dal, in to je imeno že dr. Petrič, profesor Petrič, je naslednje. Tribunal, ki je razsojal o tej zadevi, se pravi o mejnem vprašanju med Slovenijo in Hrvaško, je tribunal, ki je najvišje strokovne kakovosti. Tam notri imamo 5 predstavnikov, kot veste, se pravi Gilbert Guillaume, ki je Francoz, Wong Low, ki je Britanec, potem imamo Bruno Zima, ki je Nemec, Rolf Fife, Norvežan in pa Nicolas Michel, ki je Švicar. Gre dejansko za strokovnjake najvišje, v svetovnem merilu najvišje, najbolj priznane in lahko rečemo, da gre dejansko za prvo ligo. Sodili so nam tisti, ki jih lahko primerjamo z igralci v moštvih kot so Real, Barcelona in tako naprej. In zato je treba to razsodbo brati z vso resnostjo, strokovno resnostjo. Jaz se bom tukaj osredotočil predvsem na pravno analizo tega vprašanja, predvsem bom omenil, se pravi, območje stika, ki so ga v tej razsodbi opredelili sodniki. Začel pa bi z odlomkom iz knjige, ki smo nekaj leti že od tega izdali smo jo na zunanje ministrstvo skupaj z določba FDV, gre za knjižico pravzaprav, ki pa je po vsebini monumentalna knjiga in to je knjiga Huga Grociusa Svobodno morje. To je tale zadeva, ki jo lahko prosto najdete na spletni strani in jo tudi preberete. Prebral pa bi en kratek odlomek. In sicer, takole gre. Temu dvojnemu razsodišču smo predstavili nov primer. Tukaj resnično ne gre za malenkostno zadevo, v kateri se posamezniki navadno pritožijo zoper soseda zaradi nadstreška, s katerega kaplja, ali skupne meje, niti ne gre za zadevo, v kateri se narodi pogosto med seboj tožijo zaradi poteka meje ali lastništva reke ali otoka. Ne, gre za zadevo, tako rekoč celotnega prostranstva odprtega morja, za pravico do plovbe, za svobodo trgovanja. Med nami in Španci so sporna ta vprašanja. Ali ima lahko nad Čirnim brezmejnim morjem monopol eno samo kraljestvo in to niti ne največje? Ali ima lahko en narod pravico ovirati druge narode pri medsebojnem trgovanju, izmenjavi dejansko pri medsebojnem komuniciranju? Ali lahko en narod da iz rok nekaj, česar nikoli ni imel v lasti, ali odkrije nekaj, kar že pripada nekomu drugemu? Ali lahko očitna krivica, če dolgo traja, ustvari posebno pravico? In Hugo Grocius na ta vprašanja, ki so precej naravno pravno zasnovana, zelo odločno odgovori ne. Gre za načelo svobodnega morja, in načelo svobodnega morja, če pogledate pravo morje kot celoto, je dejansko pravzaprav tisto edino ali pa največje kogentno načelo, ki ga lahko najdemo v pravo morje, v sodobnem pravo morje. In to je seveda zelo pomembno za nas, za Slovenijo. Zdaj pa bom šel na razsodbo in tukaj bomo videli, kje je ta paralela s svobodnim morjem, ki je zelo, zelo aktualna. Torej, kot veste, je proti koncu razsodbe razsodišče opredelil tudi območje stika. Zdaj, da bi razumeli, zakaj temu tako, ne, in da se izognemo površinskemu branju te razsodbe, je treba pravzaprav pogledati, kaj dejansko je sodišče naredilo. In kot pravniki vemo, se hudič skriva v podrobnostih, v pravnih detajlih in če pogledate razsodbo, boste videli, da se je sodišče sklicevalo na 311. člen UNCLOS-a, to je Jamajnska konvencija o pravu morja. To je samo ena kratka omemba, niti je ne elaborirajo preveč, ampak če greste pogledati to določbo, ta določba pomeni naslednje, ne? Da se lahko določbe UNCLOS-a začasno razveljavijo, suspendirajo oziroma se ne uporabljajo.
In tisto, kar je sodišče na svoj kreativen način naredilo, je bilo to, da je za območje stika razveljavilo unklos, se pravi posamične določbe. Naredilo pa nekaj drugega. Kot vemo, in tukaj se strinjam s predhodniki, je temelj seveda za razsodbo arbitražni sporazum, ki ga je treba tudi zelo pazljivo brati in tudi resno imati. In tam notri je navedeno, da mora sodišče pri opredeljevanju območja stika in režimih, ki so s tem povezana, uporabiti načelo pravičnosti. Dejansko tisto, kar je tukaj sodišče naredilo, je to, da je to načelo pravičnosti tudi uporabilo z kreativno razveljavitvijo načela unklosa, pri čemer poudarja, da je samo še vedno ostalo znotraj Jamajške konvencije. In tukaj bi dal priznanje kolegu Avblju, profesorju Avblju, ki je pravzaprav, se mi zdi, prvi v Sloveniji bil tisti, ki je izrecno povedal, da je sodišče oziroma da arbitražni sporazum omogoča uporabo načela pravičnosti preter legem. Kot veste, imamo nekako tri načela pravičnosti. Prvo je infra legem, drugo je preter legem in tretje je kontra legem oziroma ex aequo et bono. Prvo pomeni, da se išče rešitve znotraj določbe, drugo je, da se gre malo širše čez določbe in tretje, da se gre prav izven prava. Ne, in kot je dr. Petrič povedal prej, nekako ex aequo et bono se ni uporabljalo v sodni praksi, ravno zato, ker obstaja določena averzija do tega, da bi pravniki si rekli, ok, pravične rešitve ne obstajajo znotraj prava. Ne, se prav zelo težko reči, nekaj pravičnega obstaja izven prava, pravo kot tako ni zadovoljivo. Ampak grem nazaj na pravičnost preter legem. Preter legem pomeni, da je sodišče v našem primeru, v primeru razsodbe, dejansko gledalo za rešitve preko določb, ki so v unklosu in je iz posamičnih določb unklosa pobralo tiste elemente, s katerimi je lahko ustvarilo pravično rešitev. Ob tem, da je še vedno uporabljalo načela unklosa kot taka. Se pravi, ni šlo izven škatle, out of the box, popolnoma je pa dejansko šlo izven škatel posamičnih pravnih pravil in skonstruiralo neko pravno kategorijo, ki je nekaj čisto posebnega. Dejansko gre za rešitev sui generis, oziroma vzpostavilo je morski pas, ki nima primerjave, ni obstalo do sedaj v kategorijah prava morja, ampak je nekaj čisto na novo narejenega. In ta morski pas kot prvo je ozemelsko zamejen, vidite ga lahko tudi na kartah v razsodbi, se pravi, če pogledate razsodbo, pa zdaj se ne bo dobro videlo, ne? Ampak tukaj imate geografsko natančno zarisano območje stika, 5 geografskih točk, 6 črtami je povezano, skratka, gre za prostorsko opredelitev, za akvatori, ki je zamejeno s črtami. In nadaljni korak je, upravo se dogaja stvari vedno po korakih, ne morete kar naenkrat vse razrešiti, ampak greste prva stopnja, opredelite recimo v našem primeru prostorsko, v drugem primeru se pravi nadgradnja tega je pa opredelitev režima. In opredelitev režima je zopet nekaj posebnega. Zakaj? Zato, ker je osrednji element tega režima tisto, kar sem omenil prej, in to je svobodno morje. Ne? To je tole, o čemer je pisal že Grocius. To knjigo se mi zdi, da malce premalo poznamo in se premalo na njo sklicujem, ampak to je bistvo. Kaj to pomeni? To pomeni, da ladje, in tukaj ne gre samo za slovenske ladje, tukaj gre za vse ladje, lahko oziroma morajo, smejo neovirano pluti v in iz Slovenije. Tukaj ne sme biti nobene diskriminacije. Gre dejansko za svobodo komunikacije, kar pomeni svoboda plutja, tudi plutja podmornic pod gladino, pomeni svoboda preletov zrakoplovov nad gladino in pomeni svobodo polaganja kablov in cevovodov na morskem dnu. Poleg tega so še druge svobode, ki so s temi povezane, ampak te so bolj akcesorne. Skratka, to je ta režim svobodnega morja. Tisto, kar pa tej kvaliteti daje še večjo veljavo, je pa to, da teh svobode nihče ne sme ovirati. Ta svoboda je
popolna in neotuljiva. In to dejansko, ta svoboda je namenjena za potrebe Slovenije. Še dodaten element je tukaj pomemben in namreč ta, da Hrvaška v območju stika je drastično omejena od izvajanja izvršne jurisdikcije. Hrvaška sama ne sme izvajati tam jurisdikcije, razen če ne gre za klic v sili, razen če ne gre za okoljske nesreče, oziroma če ne gre še za ene določene druge zadeve, ki jih bom omenil v nadaljevanju. Se pravi, če ni res nekih tistih, tako rečem, nujnih okoliščin, Hrvaška tam ne sme izvajati svoje jurisdikcije. Gre za popolno svobodo. Seveda pa to zdaj odpira vprašanje, ne? Kdo pa lahko tam izvaja jurisdikcijo. In zopet, hudice skrivajo v podrobnostih, oziroma rešitve se tudi skrivajo v podrobnostih. Sodišče ni elaboriralo zelo natančno, kakšne oblike nadzora se lahko v tem območju stika izvajajo, pa vendarle v eni opombi, ki je zelo pomembna, je dejansko navedlo tri pravne režime, ki se lahko uporabljajo. Prvi pravni režim je ta, se pravi, vzelo je primer konvencije o preprečevanju trgovanja za nezakonitimi substancami in mamili na morju in ta režim pravzaprav pomeni, da lahko izvajajo jurisdikcijo na tem področju, območju stika, v našem primeru, se pravi, nad tistimi ladjami, da se lahko izvajajo jurisdikcije nad tistimi ladjami, ki so sumljive in za katere se pridobi dovoljenje države, pod katere zastava pluje. Se pravi, to je en način. Ne? Ampak tukaj spet ne gre za izvajanje avtonomne jurisdikcije, treba je imeti pristanek države, pod katere je zastavo ta ladja pluje. Drugi režim, ki so ga omenili, je tako imenovani, so tako imenovani Ship Riders Agreement, se pravi pogodbe o ladijskem spremstvu, kar pomeni, da se na ladjo ene države ukrcajo oblastni predstavniki druge države in potem skupaj izvajajo nadzor na tem območju. Ta model je znan iz Adenskega zaliva, kjer so proti piratom pač vojaške ladje tistih pač držav, ki so se za to odločile, izvajale nadzor tako, da so bili ukrcani tudi policisti drugih držav in so s tem lahko dejansko uvedli postopek po pravu svoje države. In tretji režim je pa, omenili so pač režim izvajanja inšpekcij. Ta režim se predvsem nanaša na pristanišča, se pravi, morate imeti tudi standarde za varstvo plovbe, in ti standardi se izvajajo z inšpekcijskimi pregledi nad ladjami, tako da pač pristaniške oblasti v določenem pristanišču pač nadzorujejo vse ladje in preverijo, če res izpolnijo vse pogoje za plutje. Skratka, to so tiste tri možnosti nadzora, ki se lahko izvajajo v stičnem območju, kot jih je navedlo razsodišče. Seveda pa tukaj dejstvo to, da to področje je nekako najbolj odprto v smislu nadzora, da je tukaj treba še iskati ustrezne rešitve, ampak osnova vendarle je. S tem bi pravzaprav jaz to zaključil svojo prezentacijo. V redu. Hvala lepa, Andraž, za to podrobno obrazložitev samega koncepta stika, kot ga je razvilo arbitražno sodišče. Zdaj pa v tej fazi, glede na to, da je akademski forum namenjen vam in da ste se ga udeležili v takšnem velikem številu, odpiram priložnost za vprašanja našim gostom, da ne bom monopoliziral debate samo sam. Prosim. Prosim. Ja. Mene zanima recimo trdino vrh. Ne? Zdaj, če se Slovenija odloči tudi po poteku roka za implementacijo, ne? Odločbe in da ostane pa slovenska vojska še vedno v tej vojašnici, ki je zdaj na Hrvaškem muzeju. Kaj je to po vašem mnenju? Recimo profesor Petrič, no? To dobra odločitev ali slaba? Ta odločitev je v arbitražni odločitvi precizirana. Arbitražno sodišče je decidirano reklo, da s tem, ko je tako odločilo, da je trdino vrh Hrvaški, ne, da pa nima pristojnosti, kako nekako je zapisalo, da odloča o tem, k-
kako, kdaj in ali naj se slovenska vojska iz tega vrha umakne. To je nekako pustilo odprto, ne? Oni so povedali, pustili so pa to verjetno dogovoru obeh strani, ki bi bil dogovor o izvršitvi arbitražne odločitve. To je bilo sodišče na vrsti točk zelo široko in je nekako reklo, mi smo tako določili, ampak stranki se pa lahko na nek drug način dogovorita. Pri nas se ponavadi pozabila, da to sodišče je delalo in kamera. Ni šlo na teren. Ni vprašalo ljudi, kaj želijo, tiste prebivalce, ki so prizadeti. Ne? Ampak se je hkrati zavedalo, da mora pa pustiti možnost, da se državi, ko se boste dogovarjali, kako konkretno uresničiti to arbitražno odločitev, lahko dogovorita in upoštevata pravzaprav lokalne interese, razne nerodnosti, ki tukaj so, ampak ono je ravnalo tako, kot sta mu stranki naložili in kamera. Ne? In v tem smislu je treba razumeti tudi to zgodbo v zvezi z Trdinovim vrhom. Mogoče toliko o tem. Dobro, pa naj se navežem na to, kar ste rekli že v prejšnjem izvajanju, ker mislim, da tudi vprašanje kolegice Maje gre v tem smislu. Rekli ste, da v bistvu v zvezi za samo arbitražno odločbo čas dela za nas. 10-20 let ste omenjali. Ampak vseeno seveda se poraja z vidika izvršljivosti te odločbe vprašanje, kaj pa naj mi delamo v tem času, ko čas dela za nas? Ali to pomeni, ali naj vztrajamo, kako naj se drugače pogajamo, kot smo se doslej? Ker tudi arbitražno sodišče nas ne potuje k dogovorni rešitvi. Ker ne glede na, sploh na situacijo na terenu, glede na situacijo na terenu zlasti teritorijalna razmejitev na vzhodni meji, so nekatere rešitve trenutno popolnoma neživljenjske in bodo terjale nek dogovor. In torej, ena varianta je vztrajanje na iskanju dogovorne rešitve, druga pa, kot jo ponujajo tudi kakšni slovenski sogovorniki, je pa v iskanju nove sodne poti. Kakšno je pa vaše mnenje v zvezi s tem? Glejte, če nekako od konca začnem. Potem, ko je to ugledno, avtoritativno in tako naprej sodišče tako odločilo, in jaz moram reči, da recimo vsaj dva člana tega sodišča, Gion in pa Bruno Sima, in tudi ta Norvežan, če se ne motim, so bili člani ICJ, se pravi glavnega, najpomembnejšega sodnega organa sodobne mednarodne skupnosti. Švicar, ki je zastopal v tej zadnji fazi interese Hrvaške, je bil 4 ali 5 let pravni svetovalec generalnega sekretarja OZN. Dvomim, da bi se zdaj našlo neko sodišče, ki bi pravzaprav šlo tole razsojati in bi razsodilo drugače. Zelo težko. Kakšno malo korekturo bi ne bilo. To pa ne pomeni, da ni možno, da se nekoč, ampak zato mora biti soglasje obeh sprtih strani, gre na neko sodišče z zadevo, kako izvršiti to odločbo. Ali je pravzaprav mogoče, da se znova zastavi vprašanje, ali je ta odločba zavezujoča. Ampak vsako sodišče bi, tako kot je tole sodišče, že reklo v tisti preliminarni odločitvi, reklo verjetno isto, tako da Hrvatje na to nikoli ne bodo pristali. Mi zdaj imamo to sodno odložbo. Ta je tu, računati na neko spremembo, zlasti na spremembo, recimo pod neko predpostavko, da bi drugo sodišče odločilo boljše, za nas je težko. Glejte, na kopnem je ono sedilo raznim pravnim virom in določilo mejo, kakršna je. Glede Piranskega zaliva, je Slovenija zahtevala v svojih zahtevah, v svojih memorandumih mejo po severni meji, po severni obali Savudrijskega polotoka. Vnaprej je bilo jasno, da sodišče tako ne bo odločilo in ne bo temu ustreglo. Kajti težko se zamišljamo neko tako rešitev in jaz ne poznam nobene na svetu, ker bi pravzaprav meja potekala po obali. To bi praktično pomenilo,
da jaz, ki imam svoj vikend na severni obali Savudrijskega polotoka, ko se grem zvečer namočiti svoje noge v morje, sem stopil v slovensko morje. Kaj je plima? Ali pa če je plima, pa še toliko bolj. Oseka mi da nekaj več. Skratka, tu smo mi sami na nek način inicirali, ali bo to prav, ali ne. Morda bi lahko zahtevali polovico Istre, to jaz ne vem. Ampak tako smo se odločili in mislim, da smo se prav odločili, ker ne bi imeli tehnik argumentov za to, da bi zahtevali polovico Istre. Saj ne takih, ki bi bili pravno prepričljivi. Tako da, to, da smo dobili 82%, če se ne motim, Piranskega zaliva, je pravzaprav tisto, kar smo na nek način tudi pričakovali in tisti ozek pas ob Savudrijski obali je pač Hrvaški. Ko pa gre za ta junction, je pa kolega dr. Zidar precizno povedal, tudi napisal je nekaj elaborat, ki sem ga zanimal, ne prebral in ne moram reči odličen. Ne? Jaz bom sam, že prej sem to napisal, prihodne dni objavil nekaj v Czech Kirbuk of International Law, pa knajni pogledi so, kolega Zidar, tako rekoč identični. Je to nek poseben mednarodni režim. Pazite, v marsičem je podoben dogovoru Drnovšek-Račan. Ampak na eni točki je tisto, kar je za nas boleče, da nam reč, v sporazumu Drnovšek-Račan je v tistem kanalu, ki je nekaj podobnega, so prišle vode odprtega morja do naših teritorijalnih voda. Ampak pazite, to je bil sporazum, s katerim bi se Hrvaška odrekla delu svojega teritorijalnega morja, ki je po naravi stvari, po geografiji gre. Geografija severnega Jadrana je pač taka. Jo ne moremo spremeniti. Hrvaška sama bi se temu lahko odrekla. In Račan je na to nekako pristal. Ampak njegov parlament mu je rekel ne. In je stvar padla. Za neko sodišče, ki bi pa naredilo tako daleko sežen korak, in bi ono ob geografskih dejstvih odločilo, da ta del teritorijalnega morja, ki po naravi stvari gre Hrvaški, vzame Hrvaški in gda Sloveniji, to bi zelo daleko sežen korak. Zelo daleko sežen korak. Težko si predstavljam neko arbitražno sodišče, ki bi to storilo. Takrat, ko smo se pogovarjali z Drnovšek-Račan, je premier Drnovšek mene poklical iz New Yorka, da želi z menoj govoriti. Poklical me je, mi je dal na mizo tisti zemljevid, pa osnutek sporazuma. In rekel, profesor Petrič, samo eno vprašanje želim od vas, da vam odgovorite. Ali bi nam neko mednarodno sodišče ali neka mednarodna arbitraža dala več kot to? Jaz sem tisto gledal, mogoče eno uro, razmišljal malo in sem mu rekel, premije, ne poznam arbitraže, ne poznam mednarodnega sodišča, ki nam bi dal več, kot je tisti sporazum Drnovšek-Račan. In to še danes tako mislim. Ne? Tako da, zdaj, ko smo mi potem zahtevali ta junction, smo mi v svojih elaboratih predvsem utemeljevali, da mora imeti Slovenija popolnoma varen in neoviran strani kogarkoli dostop ladi slovenskih, tujih, mednarodnih, katerihkoli v koprsko pristanišče. In to smo dobili. To smo sine dubio dobili. Mi smo pa dobili, malce poenostavljeno, da nečesa, kar za nas tudi bilo seveda vse skozi pomembno. Mi smo želeli nekako in želimo biti v simbolnem smislu pomorska država. Sodišče arbitražno v to smer očitno ni kaj dosti razmišljalo in tudi vprašanje je, če bi sploh bilo upravičeno v to smer razmišljalo. To. Kako na nek način potešiti to slovensko željo, da imamo pravzaprav v simbolnem smislu, ne samo v dejanskem smislu, popolnoma neoviran dostop do odprtega morja. Mogoče, če bi ne bilo tega škandala, ki je bil, bi mogoče v tem pogledu sodišče bilo morda nekoliko bolj kreativno. To je moja špekulacija. Ampak potem, ko je bil ta škandal in ko je bilo strani druge stranke v sporu, sodišče vnaprej obtoževano, da bo pristransko in tako naprej, in Slovenija, da ga zlorablja in tako naprej, so verjetno te sodniki bili še posebej previdni, posebej zadržani,
da ne bi storili kak korak, ki ne bi bil pravno popolnoma solidno utemeljen. Še drugo. S tem škandalom smo mi zgubili našega nacionalnega sodnika v sodišču, tako kot so v Hrvatije, profesor Vukasa. Vloga nacionalnega sodnika v takem sodišču ali tako arbitraži je vedno ta, da vnaša v delo tega sodišča posebne vidike tiste države, ki ga je za nacionalnega sodnika imenovala. Torej, naš sodnik je pravzaprav tem ostalim sodnikom skušal na nek način dopovedati, da dajmo videti in najdeti mogoče neko kreativno solucijo, da bo tudi ta želja Slovenije potem, da ohrani to, da je pomorska država v pravem pomenu besede, na nek način zadovoljimo. Norveški sodnik, ki naj bi bil naš nacionalni sodnik, po tem škandalu, seveda v to smer ni razmišljal. In v to smer tudi ostale verjetno ni pozival, da v to smer razmišljajo. Tako da je to sodišče očitno malce pod tem vtisom tega zapleta bilo na nek način kreativno, močno kreativno pri tej junction area, ampak vendar je v nekaterih pogledih pa tudi malce zadržano, kajti hotelo je ostati na ravni, da mu pravzaprav Hrvaška ali kdorkoli drug ne bo mogel učitati nobenega koraka, ki bi šel ekstra legem, ki bi šel korak naprej od Milana. Zato trdim, da je tisto klepetanje po telefonu, tista nekompetentnost našega nacionalnega sodnika in tako naprej, prizadela Slovenijo v nekem pomembnem življenjskem interesu. Če tega ne bi bilo, Hrvaška ne bi imela razloga, da se kakorkoli vleče iz te odločitve sodišča, ki bi bila v vsakem primeru taka, kot je bila, mogoče celo lahko malce boljša za nas, ne? Malce bolj kreativna v smer naših pričakovanj. S tem bi bil ta spor med nami in Hrvaško dan ad acta, nastali bi popolnoma temelji za bodoče naše odnose za sosedo, ki je tu, s katero nikoli v zgodovini nismo imeli resnega konflikta. Richard Holbrook mi je v eni priložnosti v Washingtonu rekel, ko smo mi začeli te naše peripetije s Hrvati, gospod veleposlanik, boste Slovenci in Hrvati skuhali še en konflikt na Balkanu. Sem rekel, gospod, on je bil takrat assistant secretary za Evropo, ne? Brez skrbi. 1200 let živimo drug ob drugem, nikoli ni med nami tekla kri. Tekla je med Španci in Portugalci, med Španci in Francozi, med Angleži in Francozi, med Nemci in Francozi, kar naprej. Katalonci. In tako naprej. Na vseh koncih Slovenija s Hrvaško nima nobenih tovrstnih obremenitev. Nič ne vas ne skrbi. Mi se bomo s Hrvati že dogovorili. Zdaj je ta spor tu pred nami odprt. Vi ste me izval tudi za vašim vprašanjem o tole, kar bo zdaj še rekel. Jaz mislim, da prvo, kar je, mi se moramo obnašati, kako bom rekel, večplastno. Prvo, za nas je, kar se prava tiče, ta zgodba končana. Mi se začet pogajati obnovo, ab inicio, o sporu za Hrvaško nove, nobene primere. To je odločeno. Hkrati pa kažemo široko pripravljenost, da se dogovarjamo s Hrvati, kako ta spor na nek način uresničiti. Hrvatije, in tega se tudi zavedajo, nekateri vsaj, so se tu malce zaplezali. Oni so verjetno pričakovali veliko slabšo odločitev. Sej sami pravijo, da ta odločitev sploh ni tako slaba. Ampak vsi oni so govorili na čelu s saborom, pa vlado, pa predsednica in tako naprej, za nas ta odločitev ne eksistira. Težko je zdaj z ohranjenim političnim obrazom spremeniti to stališče. Nekaj podobnega kot Srbija in Kosovo. Praktično vsi resni srbske politiki vedo, da je Kosovo šlo. Ampak uradno morajo vsi govoriti, Kosovo ne damo. Kosovo je še vedno Srbija. Kajti ta, ki bi rekel, da je Kosovo šlo, bi naredil politični samomor, če ne še kaj drugega. Edini, ki je to rekel, je bil Džinđić, pa ni naredil samo politični samomor, ampak tudi dejansko bil žrtev umora. Na Hrvaškem verjetno stvari niso tako dramatične, ampak težko katerikoli politik zdaj reče, res je, narobe smo ravnali, sprejemo arbitražno odločitev. Zato je potrebno tu prvič nekaj časa,
drugič pa z naše strani tudi neka določena fleksibilnost, da smo se pa pripravljeni pogovarjati o uresničitvi te odločitve, na način, ki bo tak, da bomo nekje tudi sami kreativno mogoče kakšno odločitev popravili, pa mogoče bojo Hrvatje se strinjali, da nam gospoda Joška Jorasa za njegovim zemljiščem vred dajo, mi pa ne mogoče tam neko drugo korektivo naredimo, da mogoče sprememo dodatno še nek dodaten sporazum, ki bo mogoče kakšno stvar reguliral na morju in tako naprej. Glede tega moramo biti široko odprti. Tretje, izogibati se moramo incidentom. Obnašati se, kot da ta odločitev velja, povsod. Ampak tam, kjer bi pa vodilo to do incidentov, mogoče celo do prelitja krvi, tu pa je treba biti zadržan in mogoče ob čvrsti pravni poziciji in njenem zagovarjanju, mogoče se vzdržati kakšnega dejanja. Jaz računam, da se bodo stvari tudi na Hrvaškem spreminjale, počasi bo nastajal vendar nek občutek, da pravzaprav s tem arbitražnim sporazumom niso nič bistvenega skupili. Treba so bi z njim, se bo z njimi veliko pogovarjati, v strokovnih krogih in tako naprej. Ena od napak v preteklosti je bila, to sem svoj čas našemu ministru, še kot veleposlanik na Dunaju omenil, morda se spomnim, morda ne, da pravzaprav sem se spraševal, ali smo se mi kdaj resno poglobili, kaj je tisto, kar žuli Hrvate. Še danes mislim, da se nikoli nismo. Ko se vi z nekom pogajate, je za uspešnost pogajanja najprvo treba razumeti njegovo logiko. Treba razumeti, kaj je tisto, kar njega žuli, kar je za njega najbolj bistveno. Če to na nek način uspeš razumeti, lahko iščeš pot do nekega kreativnega kompromisa. Če pa ti trdiš svoje, on pa trdi svoje, kompromisa nekako ni. In doslej smo šli žal predvsem po tej poti. Mi smo trdili svoje, oni svoje, stvari so pa se zapletale, javno mnenje je igralo tu svojo vlogo, slaba in neuspešna tista zunanja politika, ki sledi javnemu mnenju. Tako v Sloveniji je predstava in naša politična elita je pogosto prešipka, da bi diktirala ton dogajanj na področju zunanje politike, ampak namesto, da bi sama vplivala na javno mnenje, javnemu mnenju sledi. Javno mnenje je od danes do jutra. Nobene odgovornosti ne nosi. Vsi bi bili korajžni, kar naprej poslušam razne govorce, kako slovenska zunanja politika ni dovolj odločna, ni samozavestna. Zunanja politika mora predvsem vedeti, kaj je cilj, kaj hoče doseči. Cilj se včasih doseže z odločnostjo, s trdoto, včasih pa tudi s popustljivostjo, predvsem pa z modrostjo, predvsem s tem, da veš, kaj hočeš in iščeš najboljša pota do tega. Ergo, v tem smislu bomo morali tudi iskati najboljša pota, potrpežljivo, rekel sem prej, čas na nek način modelov za nas, če bomo čvrsto pri tem ustrajali. Če bomo pa šli po tej poti, po kateri smo zdaj delno že šli, da bo pol Slovenije upilo arbitražni sporazum, pozabimo, treba se začeti na novo pogajati, oni bojo upili s Hrvati, se tako ne da ni zmeniti, ne vem kaj, bomo poslali naše dve bojni ladji, ena je tako zmera v okvari, na Jadransko morje, spopata, ne vem tako, potem se bojo Hrvati lahko počutili precej mirne in precej varne. Hvala lepa, profesor Petrič, časa nam počasi zmanjkuje, tako da bomo storili zdaj tako. Andraž je želel še neko v bistvu repliko, kratko, potem bom dal pa zadnjo besedo tistemu, ki je imel prvi in zaključil. Ja, hvala, profesor Avbolj. Jaz bi zelo na kratko bom povedal. In sicer mislim, da se premalo zavedamo, kakšna je pravzaprav moč prava. Ne? Moč prava je ogromna. Mi ne smemo pozabiti tega, da je Slovenija pravzaprav svojo državnost in 25 let našega obstoja vedno utemeljevala na pravu. Ne? Še posebej na mednarodnem pravu. In pravo ni samo, pač niso samo papiri, niso samo neke sodbe, ampak to gre dejansko za rezoniranje, za argumentacijo, ki je prilita na papir in s katero se lahko vedno sooči nekoga, ki izhaja samo iz pozicije moči. In pravo vedno omejuje moč. Vedno. In to ve vse velike sile, mehne sile in tako naprej. Tako da sodbe, mednarodne konvencije, to so vse zadeve, ki zelo močno omejujejo in kanalizirajo to, kar se dogaja na mednarodni sceni in mednarodni skupnosti.
Tisto, kar pa recimo govori v prid, ne, našemu arbitražnemu sporazumu že sedaj in tudi tej rešitvi območju stika, je pa naprimer to, da je Bosna in Hercegovina 17. septembra sprejela deklaracijo, ki se nanaša na Peleški most in tam, če pogledate, prvi člen te deklaracije povzema točno območje stika, kot ga predvidila naša razsodba. Se pravi, dejansko neka unikatna rešitev ima že sedaj odmev v širši mednarodni skupnosti oziroma naši regiji. Hvala lepa, Andraž. Profesor Upel, za konec, kako naprej? Ja, ne rad zaključujem to debato. Ampak je treba. Jaz imam nekaj vprašanj, nimam odgovorov na vsa ta vprašanja, ampak vendar bi rad upozoril na naslednje. Iz tega, kar je profesor Petrič govoril, pa tudi kolega Zidar, bi lahko rekli, da smo prav lahko zadovoljni o zmagali. In da prav nimamo velikih problemov. Jaz pa mislim, da imamo velike probleme. V Piranskem zalivu so incidenti vsak dan in pojav. Kako bomo rešili te probleme? Vete, jaz sem v začetku malce morda prepodrobno govoril o zgodovini slovensko-hrvaški odnos. Ampak recimo, bom citiral zdaj en kratek odlomek, ki smo že citirali, iz knjige spominjal Edvarda Kardelja. Večina naših poslušalcev se niti ne spomni, kdo je to bil. On je bil zunanji minister Jugoslavije. In sicer je bil deleženec Pariške konference, je to leta 1946, in vsak dan sta zatrkovala skupaj z znamenitim ministrom za zunanje zadeve Sovjetske zveze Molotovim. In Molotov je tisti gospod, ki je naredil nek sporazum z enim drugim gospodom, Hitlerjevim zunanjim ministrom Ribbentropom, skratka, ena, bi rekel, zelo barvita osebnost, ne? Vestranska. Torej, lepega jutra pride Molotov, oziroma pride Kardelj Molotov na zajtrk in Molotov reče, Jugoslavija ne bo dobila Trsta, ne bo dobila Tržaškega zaliva. Na kar pravi Kardelj, že spet so Slovenci opeharjeni za svoje morje. Kot se je že večkrat v zgodovini zgodilo, so Slovenci izgubili svoj dostop do morja oziroma do mednarodnih voda, če se to zgodi. Vejte, jaz sem nekemu našemu kolegu, ki bo zdaj magisteriral, upam naroženo vprašanje, oziroma zastavljeno vprašanje, kaj bi bilo s našim neposrednim dostopom do mednarodnih voda, ko bi Slovenija imela Trst? Ko bi Slovenija imela Trst in ne bi imela Izole, Pirana in Kopra, ampak imela Trst. Ali pa če imela tisto obalo od Tržiča do Barkovel, to je tista znamenita, tako rečem, prvotna slovenska obala, kjer so res Slovenci naseljeni že dolga stoletja najbrž. Ne? Jaz namreč mislim, da seveda smo Slovenci v resnici opeharjeni bili v zgodovini za določene zadeve in zaradi tega tudi ta občutek nekaterih naših predstavnikov, da je potrebno, ko gre za vprašanje morja in ko gre za vprašanje našega dostopa do mednarodnih voda, ko gre za vprašanje Slovenije kot pomorske države, kot države, ki ima, da tako rečem, neko pravico soodločati o jadranskih zadevah in tako naprej in tako naprej, da ne govorim zdaj o raznih velikih projektih jadransko-baltskega sodelovanja in vseh mogočih reči, pri kateri bi Slovenija morala imeti neko besedo. Ne? V resnici je zaradi tega bilo z naše strani večkrat poudarjeno in zahtevano, da se odloča po pravičnosti, ex aequo et bono. Zdaj, če je res to, kar pravi kolega Zidar, da je to sodišče bilo izvirno in da je našlo neke popolnoma nove principe. Zakaj ni našlo še nekoliko več
bi rekel, zakaj ni bilo še za spoznanje bolj moderno in inovativno in dejansko našlo rešitev za dotik, ozemljski dotik slovenskega teritorijalnega morja z mednarodnimi vodami. Lejte, mi smo ves čas dopovedovali svojim sogovornikom, da potrebujemo takšen stik, oziroma da smo upravičeni do njega tudi iz zgodovinskih razlogov. Ne? Tega momenta to sodišče gotovo ni upoštevalo. Zdaj pa drugo vprašanje je pa še važnejše. Ne? Hrvati nagajajo pri implementaciji tega sporazuma. Jaz tudi smatram, da če enkrat ta sporazum bil sprejet, da ga je težko zdaj obiti. Ne? To je zelo težko. Ne? Ampak oni nam v resnici nagajajo, nam delajo težave pri Piranskem zalivu in tako naprej. Mi smo imeli v rokah neke inštrumente leta 2009 recimo, ne, ko bi lahko v pogajanjih s Hrvaško dosegli več, kot smo dosegli. Mi smo pristali na formulacije v arbitražnem sporazumu, ki so, moram reči, tako rekoč, izzvale in omogočile sodbo, kakršna je. Jaz mislim, da sodniki arbitražnega sodišča niso naredili nič narobe. Oni so se držali arbitražnega sporazuma. Naredili zato, ker arbitražni sporazum nakazuje. Ne? Ta arbitražni sporazum ni postavil vprašanja teritorijalnega stika slovenskega teritorijalnega morja z mednarodnimi vodami. Te formulacije v tem sporazumu ni. Naš parlament je rekel, da je to pogoj za veljavnost tega sporazuma. Ustavno sodišče je reklo, da je takšen stik potreben. Pravite me, če se motim. Zdaj, mi smo imeli takrat, ko je Hrvaška vstopala v Evropsko unijo, možnost, da to Hrvaško izpogajamo in sicer, da upišemo v ta sporazum takšno formulacijo, kakršna se nam zdi nujna in pravična. Tega nismo storili, zgubili smo živce, na hitrco je ta sporazum bil predložen Evropski uniji, pod pritiskom pustimo zdaj koga in tako naprej, in rezultat je takšen, kakršen je mora biti. Mi nismo resno vzeli tega, ker so Hrvati skozi razlagali, da oni nam ne dopuščajo teritorijalnega stika našega morja do mednarodnih voda. A je to zdaj nacionalni interes Hrvaške, da tega ne dopustijo? Jaz mislim, da je to interes njihove politike, da Slovenije ne pripusti k zadevam, mreku, morja, zadevam upravljanja z Jadranom, da Sloveniji hoče oduzeti status pomorske države. To je pa en velik problem. V redu. Zaključili bomo z problemom in izzivom za nadaljne intelektualne spopade z aktualnimi problematikami, s katerimi se Slovenija sooča. Pa ne samo Slovenija, ampak tudi širši prostor, v katerem Slovenija nastopa, evropski, mednarodni, globalni. Temu so namenjeni akademski forumi, ki vidite, ki na priročen način združujejo akademsko znanje, vrhunsko akademsko znanje z resnimi, zunanjimi, praktičnimi, strokovnimi problemi. Toliko za danes. Hvala za vašo udeležbo. Lahko vas pa že danes povabim na naslednji akademski forum, ki bo 21. decembra, torej čez dober mesec. Takrat pa bomo za udeležbo profesorja Luno Goroupe, to je profesor na Texas University iz EDA, v okviru projekta FDŠ in raziskovalne skupine Reforma, predstavili prve ugotovitve projekta, kjer merimo ideologijo na sodiščih v Republiki Sloveniji. Torej, predstavili bomo, odgovarjali bomo na vprašanje, kako ideološka so slovenska sodišča, zlasti ustavno sodišče in kako to pravzaprav vemo. Vas še povabimo, ampak zabeležite si 21. decembra v vaš urnik. Hvala lepa še enkrat.